Dobar dan, danas se pogovarjava o stand-upu s Janom Tomažičem Jankićem. Živa. Živa. Kako si? Živa. Odlično, vrhunsko. Super. Board game reč pilaš pravš. Ja, sem vedel, da boš zdaj to. Ja, se sti napelo, kaj? Ja, ja, ja. Tud, med drugim. Pa imaš cajt za njih sploh? Vzamem si ga, ker si ga ne bi smel, tako. Da bes. Pač, a bom pisal, ali bom pa board game igral, pa ne razmišljam ful. Hiter grem. Hdo. Fora, ti zdaj ko, en let bo približno, ker si začel stand-upom? Ja, že let pa pol skoraj. Že let pa pol? Hdo. Mislim, da sem začel na začetku poletja lansko leto, se pravi 2018. Sem pa smel ful malo nastopu na začetku. Ja. Itak, takrat sem šel na tist Bob tekmovanje, pa praktično med enim in drugim delom nisem nastopil, pa se je počas začelo, v bistvu hitrej, kot sem mislil, no, moram priznati. Tvoj pet nastop je bil povezovalni, ne? Još to šest ne vem, ampak... MC si bil možno. V desetki. Ja, ja, vidiš. Ja, znam se prodati, sam pa mogoče ne znam narediti. Da, bez. Ne, kul je bilo, kul je bilo. Mislili se, da si ful sproščen na odri, ker si ima tudi že prej malo kilometrine delal s folkom pa mikrofonom. Ja, v bistvu sem, daj, pri 18-19 letih sem delal na eni turistični agenciji za motoranske izlete in tam smo delali ful z mikrofonom, ker smo bili taka manjša agencija, se ni nekaj delila prav delo, veš, nisi imel za vsazga svoje, ampak smo mogli vsi znati vse in tam sem se res ful naučil, no, tako da sem delal veliko na majko s folkom. Lej. Moram reči, da uživam na odru. To je dober, stari. V bistvu, tle imaš ful podobnosti z Valičem, ne? Ker on je isto delo te, ko je kolegijum, ali ja, kaj že on vozo, ne? Ma, manjši nos pa več las. Ja, dobro. Ampak ne, zato sem te prej vprašal, pri tebi mi je to ful zanimivo, da v bistvu stadi glih mlad oče, ne? Ja. Ja, ja. Ja. In si začel še stand-upom, ko pa zahteva svoj cajt, ne? Ja, dobro. Meni se zdi, da cajt je vedno ful izgovor, da pač vsi ga imamo, lahko ga najdemo. Jaz se velikrat poslužujem, da imam otroka, pa da nimam cajta, pa da imam to, pa da nimam cajta. Sam več ali manje, sam lenoba. No. Čas pač že najdeš, sam moraš se zorganizirati, pa razdeliti, pa delati. Tis, kar bi mogel, ne tis, kar bi rad. Aha. Sam pišeš pa tudi material, imaš dosti tega družinskega. Ja, se, trenutno mi je najlažje pisati v krogu, ko se gibam, oziroma tist, kar počnem direkt iz svojega lajfa. Zato so tudi pa lahko sproščeno odru pa iskren, ker so stvari, ki se jih dejansko doživel, ne pa neke zmišljene zgodbice. No. Se mi zdi, da to hiter publika opas. Ja, ja, valjda, to je iskrenost, je ključna. Pa mal je treba kakve zgodbe našpanati, ne? Ni vsakič, ko se gre tvoja brit, da moraš glih otok pucati, ne? Ja, okej, okay, treba je pretiravati pa malo... prilagoditi kakšno zadevo, ne, moja ni toliko kosmata, to moram povedati, sploh če bo gledala, ampak... ne, joke je pa dober, ne? Ja, ta je en boljših, no. Mislim, ponavad dela, tako bom rekel. Posod sem te videl, stari, kjer si nastopil ta delo. Ne. Ja, vse to. Pač, da se poisto vedno očito. Ja. Ni samo moja kosmata, veš. Da. Da, to, ki je pusat. Kako ta material pa praviš, da pišeš v bistvu to, kar se ti dogaja? A si kdaj tudi kaj tako prav zmišljeno zgodbo, ki je sam pač v tvoje glavna stala predstavo folki? V bistvu sem jih probal kar nekaj napisati, pa sem videl, da pa jih nekako ne znam deliverati. Vse sva se glih v bistvu pred intervjujem pogovarjala o teh težavah open micov. Spet ne toliko, da ni placa, kakor si, to si pa res premalo, kaj to vzamem čas, da bi se prijavil, pa dajem druge stvari, nažalost, prej in pol. Zdaj imam že nek set, kako kar tok dela, ker ni tok slab. Imel sem neko v bistvu srečo, da je ful hiter mi začel delovati, da sem v prvih par nastopov, nisem tako, ka večina, ki jih poslušam, kakšen je bil tvoj prvi nastop, a tema, krep, moj je bil odličen, stari, en boljših nastopov, iskreno povedano. In sem mogoče malo preveč dobil to neko samozavest, da potem zdaj joke, ko probam, pa ne gre čez, se ga kar ustrašam naslednjič, veš. Tako da ja, sem že probal, pa iskreno povedam, še ni delal. Ja, sam to je ena ključna stvar, ne. Če se mislite lotiti, tudi če ste mladi starši stand-upa, ne, pač joke je treba večkrat probati. Ja, ja, obvezno. Ja, to je bil en mojih začetnih ful težav v bistvu, ker sem imel skozi svoj počutek, nisem poznal stand-upa prej, ja. Iskreno povedam, ga nisem niti gledal, nisem se s tem okvaril. Tako da, ko sem začel, mi je bilo ful čuden, ker
veš, da stand-up pregovorijo skozi en in isti joke in pa si mislil, kva ta zaistotič to razlaga. Ampak dejansko joke postaja boljši. Res. In zdaj imam to že lažjo barijero, da isti joke tudi mogoče pred isto publiko v ne toliko časa povem dvakrat. No. Pa pač bo dubo drugič mogoče res boljši odziv. Mm. Mislim, zdaj imaš tudi eno zelo zanimivo zgodbo, tale plečnik pap povezuješ. Ne? In ja. Tam v bistvu, stari, tukaj materijale se nadal generirati iz tedna v teden. Ne, ne se zato ga sam povezujem. Tam v bistvu imam kot neka nastopa ful malo, vedno naredim nek kratek kvot, malo predstavam večer. Imamo tudi zelo tematsko, tam vedno je z neko hrano povezan. Tako da tam se dejansko probam potruditi, da naredim res na tis določen večer, malenkost materijala, ki ne more biti zmer dobro, predvsem pa ni sproban. Ja. Ampak mu zato se poskušamo posluževati dobrih komikov, ki imajo že ful kilometrine, ful cajta, da lahko oni res naredijo kvalitetnih 25 minut. Ne. To je cool, ja. Stari, ja, jaz tudi tam nastopom, da se jedno. Sej, da, to je bilo nekaj boljšega, ja, ja, seveda, v redu, ja. Smo že nastopali, skup vemo, kje ja, smo. Ampak ti si bil drug koncept, zdaj smo čist spremenili zadevo. Ja, ste. Ja, ja. Zan smo prvi že prav ta piknik, zdaj delamo piknik z Jankičem. Ah, hodo. Zanimiv koncept, ki še ne dela odlično, ampak se izboljšuje, tako da pridite pogledati to, to je nujno. Cool, pa lušen plec je tam, ne pa to. Ja, plec je vrhunski, tu zdaj smo notrno. Ah, hodo. Plec je res super. Pa delujo ti arkade, ali se ti folk tam odzad skriva pol? Ne, tako na tak, ful pametno so postavili mize in super, tak cozy environment rata, sicer jaz mislim, da zdrži nekih 40, mogoče 50 ljudi, da osvec spet ne in je tako taka intima, fulušteno. Pa kul je, pol itak, če greš lahko še žurat ga naprej, nekaj tak se dogaja tam dosta, veš. Ja, ja, valjda, mislim. Zato je to četrtek, da si sam petek slab v službi. A ga zdaj še si kdaj prvoščiš, da malo greš preko mi? Kako to misliš? Ja, ne, ne, tako da pač, ki spiješ po nastopu, se malo sprostiš. Mislim, prav po nastopu, ful malkrat, ker sem, nisem iz Ljubljane, se ponovat moram furat kamarkol. Sem iz Borovnice, iz tam ni noben in nikoli nimam prevoza nazaj, moram furat vedno sam. Tako da prav po nastopu ne, ampak glej, se najde čas. Ja, Primorce klič, ne, pa te oni odložijo uspod. No, uspod, ne, ja. Ja, to je bilo najbolj. Sam itak se unem tudi zmer domov. Ja, se mislim, da se kar modil sem domov po nastopih. No. Ja, valjda, stari, oddelaš svoje, kot ne. Greš, ja. Drug dan naprej, ne. Mislim, se bolj kot ne, te open micere, kot se gremo zdaj mi, ne. Stari folk pa pač drug dan še pomembne nastope, ki je prišel sam malo material sprobavati. Ja, ali nastope, ali šiht, ali karkoli. Karkoli, ja, karkoli. Čeprav tudi za Bučana, za njegov šov, ne, si odpiral. Ja, bila sva na otvoritvi skup, pa še ene dvakrat, trikrat. Super, le, to bila ena najboljših izkušenj, no. Zato, ker je bila pa res proper dvorana, imeli smo bazen Kran, polno nafilan, ful dober vibe, ker je tudi Bučan po dolgem času se spravil na res to predstavo in je pač Bučan, je Bučan že nekaj časa veljavno. Evo, če se malo še na tebe zdaj vrnem, sem na hit, ta MC-jostvo pa ugrevanje, ne, za Bučana v tem primeri, stari, to je čist druga žval, ne? Je podobno, mislim, folk mora skup spraviti, ne? Samo moraš tudi tam material dostaviti, stari, da jih začneš, da jih ogreješ, ne? Ja, tle je bilo fajn ogrevanje za Bučana, ker sem ga še spraševal, če bi rad, da prav ogrevam, je rekel, ne, ti kar nared svoj set. In v bistvu sem prvi gor mogoče naredil neka dva malo bolj interna joke čist na tist večer, pa sem pa delal tist svoje naprej in je nekako ful dobro zlafal, no. Tako, res. En boljši nastopil, pa končno pred polno dvorano in pred, ker vse veš, kako je na začetku. Ja, ja, ja. Če jih je več, kot nastopajočih, je že uuuu. Ele, sad tako delamo material, jebe ga, ne? Ja, ja, vse je res. Včas postaja pol malo depresivno, pa mu reče, moram priznati. Ja, valjda, mislim, če se trudiš, pa sploh to je jeba, stari, ko ti enkrat dela material, poti pa ne lokaciji ne dela. Kako pa to analiziraš pol, ne? To mi je še najmanj. Zdaj, ena stvar, ki mi večino časa dela, pa enkrat ne dela, pa si mislim, ok, če imam posnetek, ful rad pogledam, no. Čeprav se ne maram gledati, ampak glih take stvari skoraj najrajš pogledam, da vidim, a sem mogoče res jaz kaj drugače naredil. Po drugi strani pa pač ni vse za vse, ni publiki že avtomatsko nam simpatičen sam kar prilja. Sploh pa nas, ki nastopamo pred 15-20 ljudmi, se to hitro pozna, če trem nisi všeč, ne. Če jih je tam 300, pa ti 30 nisi všeč, je drugače, tako da. Imaš kakve ambicije, da bi nastopil za več kot 300 ljudi?
Ja, mislim, itak da imam vse. Ker stand up pa nastopa, da ne bi za več. Ampak koš pa naredil zdaj za to? Zdaj, ko je dobro leto, praviš, da si na sceni? Si že kaj razmišljal, bi kak daljši set naredil? Razmišljal sem ful, sploh set bi... Set imam ful željo si podaljšati, pa predvsem narediti ful enega, mislim, ful. Res več materiala. Glih zato, ker se mi zdi, da je največ nekih priložnosti za nastopati v Ljubljani. In publika je dost podobna, ali pa velikrat ista. In če si v skoncentriranem času dost posod, se te pač pa res ljudje naveličajo, moraš imeti drugačen material. No? Tako da moram priznati, da me to zdaj že malo mod, ker prepočas delam material. No? Ja, ja. Pa misliš sam napihniti en set ali imeti pač par različnih, ne, da imaš klin, pa črnega, pa ne vem kva, pa družinskega? Pa... Črnega sem zmer imel ful željo, ampak sem tudi mogoče že malo probil, pa ni bilo v redu, tako priznam, da ne. Se mi zdi, da je to ful ena težka zadeva in občudujem vse, kaj delajo to dobro. Drugač pa, ja, mogoče še nisem sploh to dobro vprašanje, no, zame za razmisliti. Nisem še toliko sploh razmišljal, da bi imel različne sete, ne vem. Se mi zdi, da sem zelo premal še nek uveljavljen, oziroma premal čas na sceni, da bi si prav nekaj ločval, pa imel... čim bo imel za neke pol ure kvalitetnega materiala, mi bo všečno. Ko pa, zdaj si rekel, da imate tam kulinarične teme, ne? Ja. Iz tega už dobo stari ful nezega kulinaričnega materiala narbaš ven. Ja, koliko bo uporabljega, je spet nekaj drugo, ne? Ja. Sam, če bom zdaj za... Delali bomo, mislim, da na 3 tedne, če bomo tam vsakič spisal 5 do 10 minut nekih stvari, definitivno se bo mrskaj dal uporabljati, kar mi je super, no, tudi za to. In potem imam lahko del kulinarike, ker nekako ne znam to, kar znajo vsi stand-upari. Iz v pol stavka zamenati totalno temo. Čist ne. Jaz pa pol toliko vlečem, pa neki mencam, pa en tako banano mes naredim brez enega panča, da folk začne zehati. Kaj, kva, model, sam ti bo, to veš. E dobro, se imaš tudi primere folk, kako prav skače iz temo na temo, brez kakih kar segwayov, ne? Se, ja, to jaz ne delam, pa bi mogel kdaj, zato, ker dam sam balast v mesto. Ja, to je kar boliko, ker pač, ne, mislim, se matraš, pišeš material, pa na odri, pa tam neki faflaš v mesto, pa zgubljaš cajt. Ja, ja, ker bi mogel kaj drugega. Pa povijat, folk se ti ohladi lahko, ne? No, predvsem to, se mi zdi, da z dobrega joka pa se ful fajn, wow, in zdaj bom šel na drugo stvar in kar začnem nekim omlati, lej, daj sam začni. In to moram dobiti še v glavo, no. Se mi zdi, tako. Ale, pač povaja, da se to je to, kar nam ustade, ne? Sem, ja. Ben se ni rodil tako, kar je zdaj, ne? Hvala Bogu. Ja. To ne je bilo kot. Če ne bi bil vsi kot Churchill. The best. Ko pa ta pot, recimo, zdaj, če malo pstila tvoj material, ko je ta zgodba, ko je delaš dol za plečnik pap, to je bivša, ko se že Monska klet bila, ne? Bivša je Monska klet, če za tiste, ki še ne veste, to je pač v centri super plec. Pete dol v pis pogledati bo tam. Bote to kulinariko furali zdaj naslednje pol leta, ali je zgodba, da se tudi te teme kaj nadgrajujejo? V bistvu bila naša ideja na začetku. Oni so hoteli začeti delati stand-up, jaz se tam, nekaj se že poznamo odprej in potem smo skup malo tuhtali, kaj bi naredili. In smo si zamislili eno tako v bistvu čistik zgodbo, ni prav direktno kulinarika, ampak event se imenuje Piknik z Jankičem. In jaz dejansko na odru pečem, kuham in to delam. In to smo naredili prvič in, ok, bom kar povedal, res je bilo bad. Vlasta Stare in pa Rok Bohinc, ki sta odelala delač boljš, kakor bi lahko kdorkoli jih prosil. Ker smo res ful preveč improvizirali. Prvič smo probali s tem pečenjem na odru in tist burger je tako cvrču, da se ga je slišal bolj kot vse nas. Luči so se nam glih pred stopom nekaj pokvarile, v glavnem smo imeli celo dvorano prežgano, čist je bilo svetlo, cvrčali. Jaz sem se tako kvaril z onim burgerjem, da tudi tene stvari nisem mogel povedati in sta pol one dva vse odelala in hvala Bogu, da sta bila one dva, da sta rešila cel večer. Tako, tako da ja, pol ne se to nekako spelalo ven, full hit. In tudi toks nam je bila, recimo to, res spoštujem, smo se takoj usedali, smo predebatirali, kaj je bilo v redu, kaj je bilo slabo in nekako se stavili zdaj malenkost drugačen koncept, še zmer žar na odru obstane, to mora biti. Ampak bomo delali vse tako, kot pravim, malo drugač, vsak komik bo res lahko naredil svoj set, ki prej bil kot nek tak late night talk show,
mišljeno, kar je pa kar težko delati. Sploh pri nas, jaz sem preveč brez izkušen, da tako stvar lahko tudi furam, mogoče, mislim, sem pripričan, da bi nekomu drugmu to že lahko ratal. Je pa to tudi ful preveč priprav potem za same komike. Ti ne moreš od nekoga, ki se ukvarja redno stand-upom, pričakovati, da mu boš 3 tedne prej povedal in ga povabil na nastop, pa da bo zdaj svoj material za tja spisal. Ne. Pač ta stvar ne gre, tako da smo zdaj rekli, da bomo delali drugače, da bojo komiki že naprej lahko pripravljeni in da ne bomo jim delali dodatnega dela. Predvsem to, zato ker se mi zdi res brez veze. Pa se neki materiale lahko sprobavajo, ne? Pa tudi što ohrani, ne? Se malo joke, vse se da nekaj narediti, ne? Se v tujini že tudi to deluje. Ja, ja, tako da se da, samo v tujini verjetno imajo prvo večje budžete za te zadeve in da si bo nekdo spisal že za 20 minut novega materiala, to zahteva svoj čas, ne? To ni samo odrski čas, to je tudi prej in nesramno nekoga to pričakovati. Pa bazeni komikov so večji, ne? Ja, tudi to. Veš, nekaj podobnega so delali tudi težki, Lucija, seveda se Miša zdaj pozabil, kako je bil original, nego je mija. Monster šef. Ja, to, to. In veš, oni so pa 3 improvizatorji bili, pa tudi ni bilo glih toliko zabavno, ne? Ja, mi je glih težki to razlago, ker v bistvu s težkim sodelujemo tudi na temu, tako da v bistvu so mi dva skup to neko idejo malo razvijala. In je rekel, da sploh ne vem točno, kaj je šlo pri njih takrat na robe, ampak tudi se pravim, to so stvari, ki ne moreš enkrat probati, pa reči, ne dela. To je treba parkrat probati, ni garancije, da bo to kdaj ful dobro, pa da bo delal, ampak meni se zdi koncept ful zanimiv, tudi ostalim, ki smo ga predstavljali, je bil všeč in ima nek potencial, tako da se bomo potrudili, probali še kaj narediti in jaz sem prepričan, da bo to neka dobra zgodba. A za Brta Krajšarja že kdaj slišal? Ne. The Machine mora biti to. Pač je en ameriški stand-up komik, tam Los Angeles scena in dela Something's Burning. Koga? Something's Burning, nekaj okay. Se žge pa domače in fora tem, da on pač kao neki kuha, tam sta pa zmer 2 komika in stari mu jih sam prebijata, ne. V bistvu isti koncept, ko imate vi, sam pač da tam dobro izpade. Ne, ne, to je boljši koncept, spravo ona dva v bistvu njega roastata. Mm-hmm. A, no vidiš, spet. Rabaš imeti pripravljen material, prav na to. Ja, ampak tam imaš bazena, veš, teh komikov, ki jih pokličeš in se sam jebejo med sabo, se itak skozi družijo, se družijo, poznajo drug drugega že, ne. Pa so se roastali že tokrat. Seglih to, ja, veš, tam scena je bistveno bolj živahna. Plus to, da verjetno je to stvar, ki je spet z večjim budžetom delana, on se lahko fokusira na to zadevo in on komika ni poklical v sredo, jo, v četrtek nastopamo, pa no. Na meni fali, ampak ta ve pol leta vnaprej za to zadevo in v bistvu se grejo improvizacijo. Ne? Fora tem, da pri nas v Sloveniji zelo malo improvizira, komiko improvizira na odru. Ful prihajamo z napisanim materialom, kar je prav. Ne? Ali sam tek so že na ful visokem nivoju. Bergant je recimo bil tak, da jih je fora ven je žepa, kar je imal. Ne? Tudi tudi pri tep, recimo, ko smo bili ene svojih sploh ni zaključil, ki videl, da je folk ne zanima. Ne? Ja, ja. Je po 3 pančih pospravil v foro, pa je začel drugo govoriti. Ne? Tako to je bilo v Plečniku. Ja, se spomnim. Se pravim, sam, on ima kilometrino, on ima nastope in se mi zdi, da ne moraš iti z eno leto izkušen ti improvizirati na odrno. To je ne, ne. Neodgovorno do naročnika, če nič drugega. Ja, mislim, če to nek open mic, je to drugo. Ne? Ja, ja, ampak če pa greš ti na nek plačan nastop, pa ne moreš glih probavati novega materiala, kaj šele improvizirati, pa, ali pa se učiti improvizirati, to je ja, to ja. Kujično, se mi zdi, to res. To, da te folk plačuje, da se učiš, to je malo riskantno, bomo tako rekli. Se je super, ja, ampak ni glih fair. Nismo tukaj samozavestni, še mora biti, ne? Ali pa previdno pametni, pustimo. Mogoče, mogoče. Pustimo resnica, da je vmes. Zdaj tle so dala kar neki termino ven, kaj tebi pomeni open mic? Ja, odprti mikrofon. Ne, ampak kaj pomeni tap talk, se pravi, ko ti se prijaviš na open mic, kaj to pomeni zate? Načeloma poskušam prijeti res zmer s čist novim materialom, oziroma s kakšno dokaj svežo foro, ki še ni bila tokrat sprobana. In mi več ali manj pove, če gremo pravo smer pri joke, no, tako bom rekel. Ali pa da vidim, da res manjka full punchov noter, ali pa da vidim, da res ne dela. Nekaj karkoli od tega. Se pravi, da lahko vidim, če sem usmerjen pravilno. Bom doskrat pol na nekem pravem nastopu verjetno dobil bolj pomembne podatke o temu, pa boljšo predstavo, če nažrugo, ker je ponovat več ljudi in je drugačen odziv.
Pa še open mic, sploh desetka. Mhm. Tam se mi zdi, da je neka ustaljena publika, ki razume koncept open mic-a in je čist drugače, ko priješ pol na stop, sploh v kakšen lokal, ki ni glih stand-uperska publika, te drugače gledajo, drugi joki bojo delali tam, pa na drugi stvari, tako da, ja, tudi ni za reč, če en jok ne gre na open mic-u čez, da res ni dober, ne. Mogoče ni bil dobro povedan, mogoče pa celo je v redu, sam ne za toliko specifično in toliko stand-up poznavalsko publiko, ali kako ne rečem. Znaš delati clean tudi, ne? Koga? Znaš delati brez kletvic in namigovanja na seks pa podobne teme. Po moje, da znam. Ja, se si že delal, ne? A samo? Ja, seveda. Tako, ker so kak otroci v publik, pa najbrž se treba malo zabremzati, ne? Ni tukaj kletvic, ne, med nastopi. Ne? Ma se mi zdi, da itak ne kovnem nekaj preveč, tako da tudi če kakšen otrok bom naredil po moje dosti podobno. Tisto kletvico dve, tudi fotra že slišal, tako da ni nič novega. Sam ne boš po razlagu spolnih položajev, ne? Ja, mislim, ne vem, tudi to se morajo oni naučiti, veš, da... Se že znajo, otroci te vse vejo. To je res, zakaj pa ne bi govoril, mogoče imel še kaj popravil. Zato, ker je, te še kaj naučila, ful nerodna pot v avto domov, ne, starši pol, a mami, kaj to? Ja, ne vem, smo delali enkrat, ne vem, ki je bilo, vse ni važen, komedijo za vse starosti in... Kad sem si dal varovalko, sem mojo mamo prvič povabil na stand-up, tako da sem vedel, da ne bom smel biti tok. Ampak v bistvu pa sem gotovil, da nisem se nekaj šparil, ker sem bil jaz edini, ki sem naredil klin, vsi ostali so pa kleli čistko kako ponovati, tako da sem rekel, ajde. A to je bilo od 10 do 100? Od 10 do 100, ja, mislim, ja, da bilo to, ja, to super, v činčin. Polet, ja. Cool. A bi svojim otroki pokazal svoj stand-up čez 15 let, ali rajde? A veš, da sem se to že sprašval, točno to, ne vem. Ne vem. Ful sem se sprašval, ne vem. Itak ga bojo videl, pač. Zdaj ne moreš skriti več nobene stvari. Že, samo veš, ti je začetni naši nerodni poskusi, ne? Stari, to je fucking bolj kot neanonimno, ne? Okej, okay, ja, to že, pa te nime... bolj nerodni poskusi, to me ne skrbi, da bi videl, kako sem si, ne vem, sramoto naredil, to je čisto vse en, ampak ful govorim o tamali, ne, tako, dost in se z nje to delam norca, tako da, ma ja, valjda bi pokazal, zakaj ne, se, ja, ja. Vsak se mora naučiti, da bi šamar. The best. Ja, valjda. Bi, 100%. Viš, pa ima zdaj za material, lahko pišeš, ker češ, ne, zdaj, če se odloče, da ti tako vse jedi. Ja, to itak nikoli nimam predsotkov, o čem bi pisal, pa kom bi pisal, ful so mi všeč roasti, recimo, to mi je res zakon, ker meni osebno je to neka najboljša komedija, je žaljenje en drugega. Tudi jaz nisem občutljiv, če bo mene roastal, oziroma doskrat sem ful, mi paše, da na odru mi kdo kaj vrže kakšno kost, da se pa lahko karkoli vrne. So mi pa res všeč te roasti, ki vidiš, da se komiki poznajo. No to je pa mogoče malenkost prednost neke male Slovenije, ja. Ker ne se toliko malo, pa toliko mislim malo, se zdaj nas je kar dost, ampak teh kvalitetnih je toliko malo, da se res dobro poznajo med sabo in so tudi tako friendi in se znajo pol zroastati na hud način, ne tiste generične, ti si toliko grdke, ne vem kaj, brez veze, ne, tako da, ja, to mi je res dejansko cool. V bistvu, če pogledaš to slovensko sceno, to, ko si zdaj izpostavljajo, ful zanimivo, ne, s to prvo ligo, ene parkrat na let dejansko skupaj nastopaš, tako s prvo ligo slovenskega stand-upa. Ja, vsaki s kom, recimo. Se gleda to, ne, s to drugo ligo, ne, kakor pa so tam nek srednji rang stari, pa praktično na tedenski ravni se srečuješ na teh open micih nastopih karkoli. Tako da bolj, ful imamo priložnost zadeliti znanje, da jih kaj vprašamo, pa to, ne. Ja, za nas nove je zdaj super, se učiti in sam poslušati, pa se učiti na tujih napakah, namesto na svojih, ne, tako da... A to veš, da je Jimmy Carr naredil s temi spolnimi položaji tudi že joke? Ne. Hudiču isti. Res? Ja. Okej. Okay. Nisem koperil. Ja, pač da veš, kdo je to, darbaš ne. Ne, vem, ja. Kdo je Jimmy Carr. Njega poznam, pa Kevina Harta, pa bom zaključva. Tako da, ne, bom pa prav pogledal, no, da vidim, če ful preveč kradem. Ne, sej pač. To je tudi ena stvar, ki je zelo zanimiva, ne, da stari, če se bo zdaj nekaj zgodil, Ljubljanski maraton recimo, ne, ali pa 1. november, valjda, da bomo imeli joke na to, ne, če bo kaj tazga. Tega pa se ful nisem poslužval, pa mogoče ne robe, ampak vedno sem imel glih to v glavi, to bojo itak delali vsi in pol ful hitro ratam podoben, nekateri stvari sploh, če je kakšna taka očitna, res smo odrezana roka. Ja. Niti enega joka nisem imel na to.
Ja, okay, ja, hvala. Tega nisem niti omenil. Mogoče je to, zdaj sem ful pameten, zato kaj bojo imeli vsi, po drugi strani pač v tistem trenutku sem bil len, pa nisem nič pisal, ja, pa ja. Nisem tudi nič naredil, tako da, ampak, se, ker se mi zdi, da, mogo Miyagi, veš kaj se mi zdi, da so to vse neke hype stvari, ja. Ker čez eno leto ne bojo več uporabne, pa mogoče še prej ne, stvar se bo pozabila, če boš ti čez dve leto v tej roki razlagal, to ben ne bo več, živ bok vedel, ne. Točno tako. In je ful tak enkraten joke, lahko tudi probaš ful dobro dela, ampak spet čez dva meseca ne bo več delo. Eno, dobro, samo recimo avtomatske blagajne na štrcunah, ne, to je ful obdelo. Ta Hofer, celo punchline so imeli podobni, až, da so to bili prvaki v tapkanju v osnovni šoli. Ne. In tako, no. Pač treba paziti, da dejansko se nadotaknemo vsega, kar mislimo, da je celo smešen. Ne. Pa dobro, sej, vsak pove stvar malo drugač, je pa tudi tako, mlajši, ki si pa bolj, ki si neizkušen, pač ti si kradu. Tudi če nisi ti, če imel nekdo drug prej joke, ampak jebi ga. Ja, pa sam ni sledil, ne, sej to je to, ja. Ne. Tok je enih stvari že sproduciranih na svetu, da prav nek original content boš težko naredil. To je zelo dobro, mislim, sam, kje pa ti najdu pol stand-up, če ga prej nis gledal? Stand-up je najdu mene. Ne, drugač ful smešna zgodba, bili smo na enem rojstnem dnevu od enega dobrega frenda in sem bil že prijetno opit. Okajen, ja. Ja, in okajen. V glavnem in me je njegova punca prosila, če bi lahko naredil nek kot govor za slavljenca. In z vsem tistim alkoholom, ki sem ga imel uriti, sem se počutil, da je pa čas, da jaz nastopam in sem stopil na stol in sem 10 minut nek govor imel o njemu in je bil kot en tak roast, ful smešen, dejansko je ful dober izpadel, ampak čist po nesreč, pa čist improvizirano, sam je bil res friend, ker se 100 let poznamo in ni bilo težko. In tam so bili še nekateri ljudje, ki so me pol videli, so rekli, wow, ful hodot, takrat se je pa glih Bob dogajal stand-up in so mi rekli, da to oni organizirajo, ali ne vem, od enega punca, ali od frenda punca, vse ni važen. In potem sem, mi je težki pisal, sem rekel, da bi dveh zjutraj bi valda, da bi jaz bom to takoj, no in ob, pa mi je res težki pisal v roku tedna, dveh za to tekmovanje, se sprejal, pa sem gotovil, da pogrešam in odr in nastopanje in ful je bilo dobro v bistvu, ker sem dansko na, smo imeli polno desetko takrat, no. Res je bilo čez 100 ljudi noter zihar. In je bilo ful hodo, zato pravim, da je bil moj prvi nastop en boljših, je pa res, da me je 40 frendov prišel gledati, veš, v publiko in tudi, če bil beden, se je že smel, kao, da je bolj, ja, bravo, to, bravo, bravo, da. Ja, sem bil čist hud, takrat sem se počutil, tako da. Zdaj že to drugič bo pomenil, z Žigo Kočarjem sta dobila tudi deal, ne, iz tega. Ja, dobro, se je šlo na koncu, Žiga je zmagal, to ne maram govoriti. So se ampak, ne, se zajebavam. Ja, zdaj... A ti veš, da je Ralf imel slučajno? Oh, for fuck's sake. En tak zelo, se je že pokojen ameriš komik, da je bil košus in je last comic standing. Se tega nisem sicer gledal, ampak je bil drugi. Eni sezoni je bil drugi, ne? Okej. Okay. Favra ten, da za razliko od prvega je še kar nastopil. In aha. Je tip raztrgal, stari. Do moje smrti delo tip take zgodbe, da je fertih, stari. Ne. No in to smislil, ja, pa za Bob zdaj delata tudi neke zanimive videe za splet. Ja, v bistvu smo pa takrat podpisali neko pogodbo po tem tekmovanju, ker so se oni odločili, da bi delali še naprej z stand-upom, pa hotel so delati res nekaj svežimi. In smo, ja, zdaj bo skoraj en let od tega, v bistvu počas gre sodelovanje k koncu, ne vem, bomo nadaljevali ali ne. Ampak kar je ena super izkušnja, no? Delamo neke storije za Instagram, delamo kot neke tekstovne joke, pošiljamo. V bistvu mi je ful dobra izkušnja, ker me da tist under the gun, veš, dono se rabimo in ker vedel sem že dva meseca naprej, ja, ja. Dono smo še rok, stari. In moram producirati material, moram pisati o stvari, ki se mi niso zgodile, imaš teme naprej, zame je to vse čist novo. Ja. Moram oddati od sebe, recimo, stvari, ki mi niso do konca všeč. Pa pol ugotovim, da njim pa so. Meni še zmer ni bila stvar dobra, njim pa je. Kar je pa ful zanimivo je, da smo dobili pa neverjetno dobre odzive. Tako na tekstovne joke, ki še enkrat povem, so se mi zdeli, meni niso bili všeč, ker so nas kar precej cenzurirali. Spet to, jaz sem do zdaj delal
Ja, ja, sorry. Jaz sem do zdaj to delal zase, pa za mogoče pač za desetke in take stvari, ki je no off limit, ne, se pravi, lahko ja, veš, kar češ. Tle pa si mogel paziti na jezik, paziti na politično korektnost, da ne boš koga žalil, tako že ful preveč, pa si sam prijazen, pa nisi smešen, ampak na koncu so bili ful zadovoljni, no, vsaj tako so rekli, in jaz sem se precej naučil, več kot karkoli drugega, sem ful enega znanja dobil, pa izkušnja, ki se mi zdi res pomembno. Ne, pa ta deadline narbaš, ki si glih rekel, ne, to je res carsk, ne, da dejansko moraš pisati tudi tudi, ki se ti nada. Ne. Ja, pa ko nimaš inspiracije, ne, pa ideje in zdaj moraš pa ti pisati o čebeli. Ja. Ja, ok, o čebeli nisem prav ful razmišljal, pa sem se dejansko res naučil. Pa na internet, pa malo raziskvat zadevo, pa poiskat določene, ne vem, fakte, stvari, kaj je bilo hobrno. Tako da sem se recimo naučil delati malenkost materijala iz nule, kar se mi zdi, da je ful pomemben, ker če boš ti čakal na inspiracijo, boš ja. Umrl čakanja prej. Točno tako. A si kdaj nesel na odr joke preden si jih dal tekstovno oziroma pač video zgodbo za njih? Ne. Tudi niti polih še nisem nesel. Aha. Koliko pravim, se mi ne zdijo toliko dobri. Sem pa mogoče par setupov ali pa pančov iz pol tam ven vzel, pa sem jih bolj na svoje prepisu pa popravil. Plus to tam imamo določene teme, prednastavljene in glih prej sem se te pretožval, da ne znam iti z ene stvari na druge. Pa jaz meri začnem nekaj vse, pa pol neko zgodbo z tega razpletam, pa ne vem kaj. In ne moram zdaj pa kar začeti o čipsu govoriti vmes. Ne? Ja, lahko, ampak ne vem, zakaj to ne naredim. Tako da sem par stvari, ki sem za tam spisal, sem pol videl, da so mi določeni deli všeč, pa sem jih ali popravil svoje obstoječe stvari, ali pa napisal kaj novega na podoben način, ampak sem pač politično nekorektnost dodal noter, pa kakšno kletvico, pa tako, da stvar postane organska, tako, kako si ti. Ja, ja, poslušljiva, ja. Tako bom rekel. Tako, ja. Kul, stari. Pa letos boš še tekmoval za bob, ali misliš, da ne bo več treba? Ne bo več treba, ker ni bob tekmovanja. Tako da, ampak drugač, ne vem, se pravim, tudi ta tekmovanje mi je bil super izkušnja, prvo kot prvo me to sploh spravil, pa da sem ugotovil, da mi to paše. Spet je bilo treba generirati material na rok. Pa ful mi je bilo zanimiv, ker smo nekako vsi prišli gor z, mislim, večina, z res svežim materialom. Nisi imel prej open mic-a, da boš to probil. Jaz gor, kar sem delal, sem vse delal prvič nesprobano. In imel podporo prijateljev, da so mi dali saj generičen nasmeh, da sem se pol gor bolj počutil in pol tudi bolj vse skup izpadeno. Vse to je res. Mislim pa to je res, da se tebe se spomnim stari, da zmer si imel to energijo gor na odri, ne. Večino folka je tam malo strah odra, je premah. Mene je bilo toliko strah, da še mikrofone nisem v porake vzeti, stari. Zdaj se rakca še kar 30, ampak to zaradi drugih razlogov. Ki jih ne bomo omenjali. To je bitter lemon, by the way. Kak roast, ne, kak roast? Kaj razmišljal, če ti tukaj roast the best, da bi pa se vrgo kaj v roastaj, ne? Ma... Organizacija roasta, ne? Se, če imaš žar že tam, poj pa roast narediš, pa je. Tudi v tem smo razmišljali, še iz tega, ki sem jaz hodil delati roast, je pol pršel žar, pa pol piknik in tako naprej. Ampak spet je to ena stvar, ki se morajo ljudje pripravljati. Na roastu rabaš ti kar nekaj komikov in da boš to delal vsak mesec, se moje spoje. Tudi za roast imaš verjetno rabaš kar specifično publiko, ali pa zmeri enega dovolj znanega, da ga bojo roastal. Ja, ja. Pa tudi ta znan mora biti dober, da vrne nazaj, ker drugače se mi zdi, da se začne kar folku smiliti, pa pol ni, ne vem, lahko hiter ne izpade dobro, no. Tako da... Se to veš, da za ta znan folk, ne, to ja. Drugi komiki napišejo material, ja, ki ga ja, sam preberejo pol na odri. Ne, se sem pa mislil, da je Miša mog za crkence. Ja, ne, drugače je zelo prijetna, gospod. Verjamem. Nijamo piscev tle, no, da, ja. Da bi to spisali, preveč bi mislim, bilo imaš enega budget, dela. Mislim, imaš budžet, se že ja. Najde. To, med drugim si tudi ti pisec, da za bombonjero, da pa bi še tle lahko za rostanje. Ja, preveč je dela, no, za, ja, da bi to ja. Na mesečni ravni delu, pa na toliko mehni, veš, to spet govorimo o publiki 50 ljudi brez kamere in vsega. Ja, ja. To se verjetno ne pije vode, glih, na dolgi rok. Ne, glih. Drugač pa ja, bi delal v rostce, smo takrat pevca, tako da pevc hvala, da sem te lahko žalil. Ti se je bilo cool. Takrat sem prvič recimo delal roast z ljudmi, ki se nismo poznali, mi je bilo tudi ful zanimiv. Ker spet moram pisati nekaj enemu človeku, da bo imel saj malo smisla, ki ga res ne poznam. Ko? Je bil pa roast Abrahama, tako da lahko na te pač starje joke delaš, ne? Ja, sej. Ampak to bojo pa vsi tudi
pevce, suce, ja. Pije glisam bitter lemon, se je tudi na to dal delati in tako naprej. Tako da, ful je bilo dobro, spet delo bi več tega, ampak se pravim, se mi zdi, da tega ni pre nas prodosti. Ne, Kuzman ima zdele, samo so pol ure, kako so razprodali celo velensko dvorano, veš. Ja, ono bo super verjetno. Ja, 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 tako da mislim, očitno folk rabi stand-up, ne? Ali kva? Ja, mislim, ne pač, tega nuca, ne? Ampak tako pač, rab cool. Zabavo, ja. Ja. Ena taka dobra doba vsega je zdelati, marketing je pocen, ne, zadelati, ja, ja. Hitro se da stvari prodati. Dejansko je dosta enih ljudi, ki so pripravljeni v to vlagati, pa se jim zdi stvar zanimiva. Že te lokalčki, pa ful lokalčki imaš zdaj stand-up, kar se mi zdi v bistvu dober, ker je ful enih priložnosti glih za nas take, ki smo na začetku, pa bi se radi probali uveljavati. Ene, pa tudi kul je to, da za svoj del, ko ga upraviš, ne dobiš tistih par 10 evrov, ne? To je tudi neka potrditev smisla, ne? Saj, kar kol, to, ja. Da se dobro počutiš, recimo, ja. Pa da si upravičeš nekako tist, kam ja, ja. Si šel. Ja, še zmer se mi zdi, na začetku je bolj kakor kakršen kol denar za vse, ki bi radi to začel in vse, moram to večkrat povedati, je pač, da to ni stvar, ki se dela sama od sebe. In da je redek kar toliko smešan, da on pa lahko prije z ene odre pa polne dvorane brez, da se pripravlja. Pa zatem je res ogromno dela. Jaz ga dam premalo noter, zato tudi počasneje napredujem, kot bi po moje lahko. Ampak predvsem je pač ogromno enega dela in predanosti in treba se potruditi za stvar. To sva se tudi s težkem že pogovarjala. Ne? V bistvu on je zelo hitro pač ta denar tudi umenil intervjuji. Stari stage time, ne? Stage time je ključ. Ne? Až da dobiš ta odr noter pa... da dejansko si, kar si tudi na odru, pa ne? Meni se zdi še bolj pomembno produciranje materijala. Nekako, da dobiš to navado v kri, da boš pisal, da pišeš takrat, ko nimaš nobene ideje, da znaš, da ti nekdo reče, zdaj pa napiš v tej šalci 10 smešnih stavkov, pa se boš dejansko usedel za računalnik ali pa papir, kogarkoli pišeš in boš to naredil. A lahko indeks generirava 3? Ne. Se zdaj baviš. Ja, tih lahko. Lej, jaz ne znam one-linerjev delati. Ja, točno, to sva se menila že, fuck, ja. Čeprav smo predavo one-linerje, ne? Ja. Daj povej, kaj v tej delavni, sem jih še neče izpovedal. To je bilo... Je bilo hodno, ja? Ja, hvala za one-linerje, da sem jih lahko povedal. A si jih ponucil, dejansko? Dejansko mislim, da sem nekaj jih ponucil. enega priznam, da sem ukradil enemu znanemu slovenskemu komiku, ki ga ne bom nikjer drugje govoril. Da, bilo je cool, ful sem se naučil v one-linerih. En dan preden sem šel predavati, sem se ful pripravil, sem si prebral, kaj so one-lineri. En cel dan prej. Dobro, se sem 3 dni prej izvedel. Pripravil sem se, zapiske sem si naredil. Bila je pa taka awkward zadeva, ker nisem predaval o one-linerih, ampak smo imeli kot neke take mini delavnice, kjer je imela skupinca 3 ljudi, časa z mano 2 minute za pogovor. In v 2 do 3. In v 2 do 3 minutah sem jaz mogel njim razložiti, kaj je one-liner in potem jim dati par istočnic, da ga oni sestavijo. In se nisem profesionalc, ampak imam malo več izkušeno, kaj oni pa ga ne bom sestavil v 2 minutah na eno temo, kot jo kar en da. Tako da, pa smo dejansko dobili kar nekaj zanimivih stvari iz tega. Jaz, kot sem... len in zaradi tega iznajdljiv. Sem si pripravil istočnice, ki sem jih imel kasneje za bob za oddati, pa sem upodam za tjake materijala dobo. Sam žal nisem. Žal nismo nič pametega sestavili. Zanimiva izkušnja, no. Ja, spet, naučil sem se veliko. To vidim, da je skos več tega, da se naučim. A zdaj misliš, da si dosti suveren, da bi napisal kak one-liner, ali ne bi raje? Se probavam. Probavaš. Pa v bistvu jih pišem. Zdaj to za bob moram pisati one-linerje. Kubilca, ne? Šalca, kava. Šalca, kava. Cankar, karkoli. Imaš kofetrco, ne? Od kubilca, ne? Aha. Kaj bi lahko naredil s to šalco? Aha, kofetrca je od slikarke kubilca. Ja. Jaz sem zdaj na bogomolko mislil. A, bravo, vidiš, to tako razmišljajo komiki. Ne, pa še ne izobraženi tako razmišljajo. Komiki, ti se kar deli, stari. Zdaj sem mislil, zakaj ima kubilca veze s šalco, ne? Ampak, ne, ta šalca zgleda, kako da bi kubilce z nje pila, če bila ful stara, pa ni, ne? Aha, je bilo, spet, ne samo, da ne znam narediti online, še razumem ga, ne prav hitro, mi moraš razložiti. Sej pravim, da zanj se nam je to zgodil,
Fula je izkušnja, ko smo bili na odru z Staretom in Bohincom v Plečniku. In smo toliko improvizirali, pa toliko smo imeli vmes, da je Stare kar vmes malo vstal, pa rekel, da gremo malo impro. Zgledal, da zanelaš impro. In pol smo v bistvu delali, jaz nikoli nisem niti bil na impro predstavi, niti nisem gledal, no. Delo ga sploh nisem. In potem sta ona začela delati nek impro kot... Se pravi, publika jim je dala neke istočnice, oziroma dve do tri trditve, da ste je mogla povezati skup in nekaj smešnega z tega narediti. In konc koncev je bilo to produciranje one-linerjev on the spot. Mm-hmm. In sem bil presenečen, kako ljudje hitro to dobijo glavo. Ker jaz, se pravi, jaz bi zdaj toliko mogel začeti tem razmišljati, da lahko imaš en samospev ali pa monolog, 10 minut dolg, pa ti bom nekaj slabega pa na koncu povedal. zato mogoče nisem to pravno slov za one-linerje. Ja, dobro, le, sam pač, če si nekaj naučil se, ne? Vse teorija je dokaj simple, ne, za one-liner. Ja, teorija je simple, sam praksa pa nekaj drugega pol. Ja, ampak isto kot pri vsaki stvar, če bi to mišico treniral, ne? Če bi pisal vsak dan sam one-liner, je stari v enem tedni, po mojih, začneš 10 na minuto klofati. Karikiram se. Zdaj, tudi mislim, kakšni so, a veš... Valjda so za nerd stari, se večino jih stran fukneš. Ma, ja, glih to imam jaz pol neko uno... težavo, ko tam pišem pa brišem, pa pišem pa brišem, namest da bi napisal, pa šel naslednjega pisati, pa si jih pustiš, ne, pa mrz kakšnega lahko pa popravaš, ali pa ko napišeš že ta 10, ugotoviš, da če bi dal pa pol tega, pa pol ta prvega skrbilo, da je trikrat boljš, ne, pa tako, ja. Sej vem, se teorije ful poznam, stari, ampak... No, poveš, da što... Tako kot futbol, vsak ve, treba je dati žogo v gol, pa niso vsi Messi, ja, veš? Teorija ni zajebala, pa že ta gol. Ja, ne, sam za te one-liner je to, ne, 4 od 10 približen dela, ko njaseš na vodr, pa 1 od 10 popreči dela. In to je to. Da bom probal, evo, jih bom napisal 40, pa mu upal, da 4 bolj na odru dela. To je že full cajta, stari, to je 10 minut materijala. A, možno, pa res. Mhm. Pa jih ne bom napisal 40, ker to je pol 6 let pisanja. Ja, to je full, ja. Stari. Ja, je, sej, prej malo, kad se spravim, to, kar sem prej rekel, sem... Malo preveč len, pa doskrat najdem izgovor, zakaj ne moram pisati, pa kaj moram delati. E ne, sam je dober, da živiš življenje, až to, ker izviraš v bistvu iz svojega življenja z materialom, ne, in delaš ful različnih stvari, ne. A bova kaj povedala še druge zgodbe, ki jih imaš v življenju trenutno? Ma... Ali bi raj pustila? Mislim, vse... Kučeš? Ni nič posebenega, delam neko... V bistvu to z veseljem povem, delamo en ful dober produkt s kolegom, sva se spravila lansko leto, drga sem v rednem jobu v turizmu in delamo en ful zanimiv produkt self-guided turizma po Ljubljani, nasploh po Sloveniji, imenuje se Trip in the Back, to peta počekera. To bi už link poslal, pa dal spadi link, tako da tisti, ko so poslušali, bojo pogledali. So taki zanimivi enodnevni izleti, kjer greš sam kot na nek treasure hunt v iskanje tega, tako da v bistvu to mi je tudi main fokus trenutno in v to ulagam večino svojega časa. In si dubu kaj materijala iz tega turizma že? Iz turizma imam odprej material. Iz tega ne, kaj self-guided in v bistvu delam v pisarni, kar ni nekaj za crken smešen. Ena, sam za crken smešen je, pa ko vidiš enega zgubljenega turista, ki s tvojo mapo okrog mašira po Ljubljani, ne? Ali pa Bledu, ali pa, ko imaš še destinacije? Krajnska gora, Piran, tako da. Ja, mislim, za crken smešen je mogoče pol, me takrat, ko zgubljen, on gleda, pa ga gledam, takrat vem, da sem jaz nekaj zemlj. Meni ni smešen. Imaj pa folki dar biti. Folku pa verjetno, da je, ja. Ne, imam materijala kar nekaj od prej, vidiš, to se tudi full log spravljam. Veliko imam enih takih mini zapiskov, novcev o zgodbah, ki so se mi zgodile, pa so bile full smešne. Sam jih še nisem spravil v ta. Okay. Za na odr, še niso ready. A imaš kak primer tega, recimo, kak je jedro ideje? Enega manj, ki tudi že govorim, no. Okay. Ko sem vodil neke mariborske maturante, pa mi je on tam malo toliko kozlov, da si je čeljust spahnil 4 krat v eni noči. Ja, ja, ja. To zgodbo že spet imam, to sem enkrat ful na hiter, malo na silo naredil, zato ker mi je manjkal cajta. V Zagorju si naredil stari. Ja, ja, se zdaj jo večkrat že povem. Super je, pa tam čujti v Mariboru, si stari, se mi dere posod. Ja, evo, ta je mene najboljši džokov, pa ta nikjer ne dela. Kaj ne dela? Ne, res ne dela. V Zagorju te delali? Ma ja, dobro, v Zagorju vse delali. Sorry. Za tiste, ki ne vete, jaz sem Zagorje. Ne. Ne, cool publika, drugače. Ne, super, ja, ful je dobro publika. Ampak vse to pravim, imam kar ene par tako zametkov takih zgodb, pač nam se dogajali veliko stvari od maturantov, ko so prebijali stene med dvema apartmajama, zato da so
niso rabili okrog vrat hodati do majstra, ki je kovček vrgel v morje iz ladje, sam zato, da dokaže, da lahko in take stvari. Naprej, veš, človeka, ki ni hotel iti zdol z krfa in smo ga pustili, ja. Pač tam, pa bod tam. Tako da, veliko enih zanimivih zgodb. Stari potencijal je kar neki, ne? Ja, ja, ogromno. Vse, in vse imam tako neki v malih možganih zapisano, ne pa še narejen za nastajč, ker mogoče tudi premali improviziram. Se si videl, imam res vse napisano. Dost upiko, še dostkrat geste v oklepajih in tako naprej. Edim prav. Mogoče. Mislim, le, stari, če je za Seinfelda delali, ne? Ni hudič, ne? Ok, eni so pa čisti improvizatorji, ampak prek si omenil te impro gledališnje, kak smel, ne? Stari, oni tudi vadijo te scenarije, ja, ne? Ja, ja, itak. Ni to vse zdaj iz glave. Sam tukrat se postaviš v to situacijo, da pol nekaj potegneš random, ne? Ampak to je vaja, to je mišica, kakor jo pač treniraš. E, ja, tudi možgan že naučiš delati na ta način, da hitreje pride do ideje, no? Kod, ja, ja. Recimo, tvoj partner pa bombonjeri, ne? On stari ima prav to, da vsako besedo analizira, pa najde neki humornega natr, ne? Je zelo, zelo mikromanagementski, ali kako bi se temu rekli. Ja, malo premalo ga sicer poznam, ampak on ima meni toliko dober stil za humor. Nor je. Sam doskrat sploh ne ve, da se zabava, kakaj pove, no, tako, na to foro, tako da, vse se mi izdijo, to je kar kvaliteta njega. Ja, ja. Bi sem pa premalo gre na odr, ne, veš, pri tebi je to cool, da stari primeš vsako šanso, ne. Ta filozofija, kakor si imel, da boš rekel nobeni ponudbi, ne, ne. Ja, in eno leto je že okrog, tako da zdaj, če date premalo narjad, bo rekel ne, ne, samo tako, da vam je jasen. Se glih hotel reči. No, zdaj za štumfe se v prlekijo vozi. Ko biš, da bodo tukaj plačali, ali ko? Ne, ta filozofija, da ful nastopaš, ne? A šteješ svoje nastope? Ja, pa ne vem, zdaj le z glave, mislim, da je okrog 30, sem imel v tem letu, kar se mi zdi, da prvo leto je kar precej. Mogoče obsesivno, kompulzivno motno, ne da vam sam štejem nastope, imam napisan za vsak nastop datum, set, ki sem ga povedal in pa vse, s kjerimi sem nastopil. To je kar, ne, baza podatkov že. Ja, tako, všeč mi je pol, ker se že zgodilo, sem bil po dvakrat, trikrat v istem placu, da grem res lahko pogledati, kaj sem že povedal, s kom sem že bil, da, ne vem, se mi zdi, da dobiš malo predstave za naprej, no, pa... Na koncu tudi govoriš, da z nekom veliko nastopaš, verjetno se s temi ljudmi na koncu tudi bolj razumeš, ker si več časa preživel z njimi in si jih imel šanso bolj spoznati. Mislim, te važne v avto so v bistvu najboljši del nastopa skor, ne? Ok, razen samega nastopa. Veš, tam se prebijamo fore gor pa dol, ne? Ja, doskrat pride kar neki materijala, pa predvsem znanje, no? Zato se ful red grem nastopati z ljudmi, ki imajo ful izkušen. Ker mi je fajn sam poslušati, da se naučiš. Ja, pa tudi ta način razmišljanja, ne, ugotoviš, da nisi edin, ko ima malo kdaj čudne misli, ne, pa pač med komiki gre skos, v publik pa ne glih. Ja, ne. Ja, mogoče. To je kar fajn, kdaj, kaj ne probati v javnosti, ne. Pa že na sveti, ne vem, imaš ful dobro idejo za joke, oziroma te tema, ki ti je ful smešna in pač ti joke že trikrat ni delal in pa pač ga boš povedal še nekomu in zdaj ti bo on mogoče lahko povedal, ok, meni je tudi to bedno, ali pa, ja, ka pa če bi to obrnil, pa probi tako, pa lej, tukaj dodej to, pa bo bolj smešen. Ja, ja. Se pravim, veliko ljudi ima več znanja okrog sebe, zelo je sploh super, ker je znanja ogromno okrog, samo vzeti ga moramo. To smo lahko ful hvaležni tem izkušenejšim komikom, da dejansko delijo znanje, ne? Ja, da so pripravljeni to. Stari, to vse povejo, karkoli jih vprašaš. Res, ja. Če si pripravljen poslušati, so s tabo. Kako sva s časom še? Evo, malo še. Malo še, en par minut. The best. Kake izzive za prihodnost? Se pravi, zdaj imaš redno tole bombonjerco, pišeš za tele povezovalne zgodbe, kakor delaš žar v plečniku. Imaš še kakve plane za bližno prihodnost, ki te ljudje lahko še vidijo? Ja, predvsem, da nam piknik v plečniku zalaufa, tako da to res še enkrat vabim vse datume, boste videli na Facebooku. Pa zastojna stopnina je, ne? Zastojna stopnina je... Pa Jankič plače 10 pir. Ja, sami tudi Jankič spije. Ne, jih nekaj se bo soborunica, daj. Pa kaj še imamo, ja... Ne vem, čim več nastopati. Punch!
Punch. Punch, se kaj gre, se ni nič več kot punch pri nas, ne? Punch ti je torej cilj, ultimativno. Punch, recimo, da je res punch. Tako, to odkrito priznam, da bi rad nastopil na punchu. Cool, stari. Sicer je do takrat še kar neki. Ja, konc augusta je torej. Ja, 2.22, ja, ja. Bo že v redu, če bo takrat, tako da. Ma to je super, stari, eno leto, veš, to je ful malo cajta se, za komik. Se zato, nočem biti požrešen, se zmer pa se mi zdi, da moraš imeti nek visoke cilje. Da, pa, če nizak del visokega cilja dosežeš, je super. Že super, ne. Tako, to ja. Ne, materijale si tudi že kar nekaj zgeneriral, ne? Ok, za eno urco še ne. Ja, nis pa tukaj delati, stari, kaj, dobre pol ure pa že. Čak, materijala ali kvalitetnega materijala? Ne, materijala, kvalitetno pustimo, ti ste za par minut. Ti ste za par minut, ja, ti ste... Kosmate noge, pa gremo. Ne, ja, mogoče imam res vse skupaj, ene pol ure. Kaj se mi ne zdi veliko, no, v enem letu bi še vse en mogel biti bolj priden. Stari, na začetku je to ful. Mislim, ja, pogledaj te komike, kakor so po 5 let pa še kar govorijo ene in iste, veš. Ja, sem, se pravim, delajo. Ja, ampak še kar govorijo ene in iste joke, ki si jih pred 5 leti, ne. Se, tudi jaz upam, da bom kakšnega obdržal čez 5 let, ja, ja. Ker pomeni pol, da je bil dober že zdaj. Ja. Drugač pa, se pravim, treba je ful, rad bi ful več pisano. In ne delam to ne zaradi kakšnekoli druge, kot zaradi moje lenobe. In ker ful hitro najdem izgovor, hitrej, kakor naredim malo najdem, recimo. Bit bi mogel pobrniti, pa izgovor začeti pisati. Evo, knjiga vidiš. Izgovoru. No, vreme. Mogoče kdaj publisham, evo, knjigo izgovoru. A si kdaj uživil med pisanjem? Ja. Ko pa so te okoliščine, da imaš prav veselje? Okoliščine so bile, da sem bil par, da sem dejansko se malo takrat skup nekaj vzel, imel sem precej res cajta, ki sem vedno dopustil in sem si vsak dan vzel nekaj časa za pisanje in potem sem videl, da po parih dneh dejansko ful lažje razmišljaš, bolj zelaš, hitrej ti grejo stvari ven in potem, če mi stvar gre, da začnem pisati, pa da kar mi buta ven, pa da je meni že dober material, takrat pol uživam. To je to, se pravi, se mora samo to pozicijo spraviti. Ja. To je spet teorija, full easy. Kako cajta da dam prežvi stari na telefoni, no bomo šli zdaj digital balance gledati, ne, ampak... Ja, pa ne tok velik. Ne? Ne, nisem nek tak frik telefona. Kaj gledam, Facebook pa nimam dosti prijateljev, se mi ful po času na refresha. Same reklame se menajo. Tako da to sem že videl in pa naravam. Tako da ja, na telefonu nisem res tok velik, no. Sem na drugih neproduktivnih stvarih ogromen. Ampak tudi sladki trenutki z zabijanjem časa z igrami, ne, si treba kdaj prvoščiti. Ja, ja. Ker te sprošča. Priporočam. Ne smemo pozabiti, da je mlad fater, ne. Mislim, fater mladih otrok, ali kako se tudi mlad, no, mislim. Ja, ok. The best, stari. Inač, hvala ti za tole, pa ja. Se vidimo na odrih. Hvala tebi.